sem jaz, ker še nisem vedela, da se bom zaradi te hrane lahko hitreje starala, no, moja koža. Torej, odvečni sladkor poškoduje naš kolagen, ki je pa ključnega pomena za prožnost naše kože. In ker ta ni več tuk prožen, se naredi guba. Temu procesu drugače rečemo glikacija. Zdaj, ni neke skrivnosti, ki bi vam čudežno odpravila vse gube ali pa jih preprečila. Obstaja pa način oziroma sestavina, ki ti omogoča vzeti to kontrolo bolj v svoje roke. In tu je glikostop. Ta za 68% blokira glikacijo, torej ta proces, kjer odvečni sladkor poškoduje naš kolagen in kateri je pol odgovoren za nastanek gub, ker naša koža ni več tako prožna. Poleg glikostopa je pa v bistvu še ena sestavina ključnega pomena za našo anti-age nego in tu je Q10. In Nivea nov serum Q10 Expert Duo ima tu noter oboje. Torej, najvišjo koncentracijo koencima Q10 in pa sestavina glikostop, ki sem vam pa itak že razložila, zakaj je ta ključnega pomena. Ta serum na našo kožo v bistvu deluje tako, kot en zaščitni ščit, ki prepreči, da bi se odvečni sladkor, ki ga zaužijemo, pritrdil na kolagenska vlakna in jih poškodoval, ter tako preprečuje novo nastajanje gub. Še enkrat, ne biti kot jaz in ne čakati, da začneš videvati znake staranja kože.